Spodnjim primerom bomo prikazali, kako predvajati glasbo prek ključa USB. Če poslušate radio, bo sistem samodejno priklopil na predvajanje glasbe prek ključa USB, takoj ko ga ustavite. Uporabite lahko funkcijo naključnega predvajanja, če v priročnem menju izberete možnost Naključno predvajaj. Brskajte po glasbi z vašega seznama predvajanja, po izvajalcih, albumih ali mapah. Prek priročnega menija izberite možnost Spremeni vir, če želite preklopiti na možnost radio ali predvajati glasbo prek kateregakoli drugega medijskega vira, ki ste ga priključili v sistem.